Gospe in gospodje, uživo iz hale A gospodarskega nastavišča v Ljubljani. EMA 04. Lepo pozdravljeni, začenja se EMA 04 in da slišim še en aplauz za vse, ki čakajo zadaj. Bravo, hvala. Če jih boste bodrili na ta način, jim bo dobro. In zdaj le kar takoj poglejmo, kdo je želel najprej osvojiti Slovenijo. Izbirali ste in izbrali. Z nami nocoj so... Juhumanda! Rebeka Dremelj. Polona. Natalija Verboten. Monika Pučel. Ilenija Zobec.
Maja Slatinček. Platin. Marjan Novina. Damjana Godnič. Peter Poles. Bernarda Žaren. In Miša Mološ. Če da boste lepole navijali, nam bo prijetno skupaj. In pravi, da ste dojeli, da gre za EMO, da ne gre za nič resnega, da gre sicer za resen dogodek, ampak predvsem za glasbo in zabavo in da nam boste res v oporo. Torej še enkrat lepo pozdravljeni na slovenskem izboru za pesem Evrovizije, ki bo letos 12. maja v Carigradu. In če se bo naša nocojšnja zmagovalka uvrstila med prvih 10, jo bomo slišali tudi v finalnem večeru 15. maja, prav tako v Carigradu. Najprej pa naj vam zdajle predstavim strokovno žirijo, ki je že takole obsijana. Iz Makedonije je z nami Karolina. Karolina je najbolj popularna pevka v svoji državi, nastopila pa je tudi že na pesmi Evrovizije in sicer leta 2002 v Talinu. Dobrodojdena v Slovenija, Karolina. Dobro večer, blagodaram mnogo, drago mi je što sam ovde. Pozdrav od Makedonije i golema čest mi je što sam del od vaše izbor. Hvala lijepa, tudi mi smo veseli. Prelesna gospa, zraven nje je Daniela Tami iz Švice, urednica projekta Pesem Eurovizije na švicarski televiziji za italijansko govorno področje. Buonasera, Daniela. Buonasera, buonasera Slovenija. E sono felicissima di essere qui questa sera con voi. Avete fatto un inizio straordinario, complimenti. Grazie Daniela. E voi avete già scelto la vostra canzone, la canzone di Svizzera? No, lo faremo al 6 marzo. A on 6. marzo? 6. marca bo Švica izbrala svojo popevko za pesem Eurovizije in naj povem, da prav tako bo tudi Švica tekmovala kot Slovenija z nami v polfinalu in skušala priti v finale. Buonasera. Buonasera ancora. Imamo tudi gospode v naši žiriji iz Avstrije. Pozdravljam nocoj Manuela Ortego. Guten Abend und willkommen. Dobro večer, guten Abend. Dankeschön. Manuel je tudi že zbiral evrovizijske točke in nastopil na pesmi Evrovizije. Naj pa povem, da je lani dobil tudi prestižno nagrado, tako rekoč avstrijskega gremija za najboljšega glasbenega novinca. Ni ravno avstrijsko ime, z nami je Manuel Ortega. Muchas gracias, dankeschön. In lep pozdrav skladatelju in avtorju Drago Ivanuši. Dobro večer. In z nami v žiriji tudi pevka in avtorica Lara Maruca. Dobro večer. Lara Maruca je na EMI nastopila leta 1999, nocoj ne bo pela, ampak žirirala. In tamle sedi še en pomemben gospod, ki upam, da nam bo kot angel varuh stal ob strani. Zdravo. To je vodja, dobro večer voščim. Zdravo. Vodja pravne službe, Radio Televizije Slovenija, gospod Dragan Trivič. Draga, če bo kaj narobe, zdaj le boste imeli aplavz, potem ne. Dragan Trivič. Nič ne bo narobe, nič ne bo narobe. Strokovna žirija bo skladbam dodelila evrovizijske točke od 1 do 8, 10 in 12. Seveda pa glasovanju vabimo tudi vas, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci.
in seveda poslušalke in poslušalci. Ko boste slišali vseh 16 pesmi in v kratki ponovitvi tudi refrene vseh pesmi, bomo za vas za 5 minut odprli telefonske linije, da boste lahko oddali vaše glasove. En mali droben tisk, cena klica je $25, 20 stotinov. Naj povem, ne morete glasovati že zdaj, tudi ne boste mogli glasovati z mobilnih telefonov in ne iz tujih držav. Na začetek glasovanja pa vas bo opozoril tudi napis na ekranu. In seveda tudi vaše točke bomo razdelili med televizijske točke, od 1 do 8, 10 in 12. In potem se šteli točke strokovne žirije in vaše. In pozor, na koncu boste vi med tremi, ki bodo dobili največ točk, izbrali finalista ali finalistko. Takrat vas bomo ponovno povabili za 5 minut glasovanju. Dovolj, zdaj le bomo izžrebali izpolnjevanko, nič 4. Ja, še prej pa se posvetimo izpolnjevanki. Naj povem, da če vas karkoli zafrkava na vašem televizoru, recimo, če vam zvok preskakuje ali pa slika, nič bat, kaj temo lahko spremljate tudi preko radijskih sprejemnikov in tudi preko interneta v živo. Naslov? Ja, www.rtvslo.si, pošiljnica EMA. Ja. Zdaj pa čisto zares, ki izpolnjevanki, nič 4, nič 4. 14 dni je minilo od tega, kar smo jo skupaj reševali. Ja, in spet bomo žrebali nekoga, ki bo spet odšel v Turčijo, ne da bi mi bilo treba sploh znati pet. Mislim, to je kriminal. Tako je pač pri nas, ne? Ja. Na televiziji. Ja. In še prej si poglejmo pravilno izpolnjeno izpolnjevanko. Ja, pravilni odgovor je torej bil Sertap. Tista Sertap, zaradi katere bo nocojšnji zmagovalec, morda zmagovalka ali pa kar zmagovalci, odšli v Carigrad. Ja, žrebamo. Dejmo. Žrebamo, in že žrebamo. A boš ti? Ogromno dopisnic je spet prišlo, pober tisto, pober hiter. Da, ne bo nič narobe. Mam jo. To pa je? Odgovor je Sertap. Milena Mahorko, Jamova ulica 9, Slovenska Bistrica. Milena seveda v Carigrad ne bo odpotovala sama, tam ji ne bo dolgčas, se bo seboj lahko vzela še nekoga. Ja, pa vse opozorim, če slučajno, niste bili žrebani, zdaj se pravi, če niste, Milena, ne smem vrš nazaj, ja. Nikar ne izgubljajte upanja, kajti še eno žrebanje bo nocojšnji vdaji, to bo tisto veliko žrebanje, ko ne bomo žrebali le dveh poletov v Turčijo, ampak... Ampak tudi dve vstopnici za ogled velikega tekmovanja za pesem Evrovizije. Torej, splača se počakati. Začenja pa se tekma za to, kdo bo nasledil Sertap na evrovizijskem prestolu. V očih vam črno na belem piše, da naša pisem všeč vam je, da juhu banda vse nabriše, ker vi za njo glasuje. Za njo glasuje. Prestopil se stopnice in ne oziraj se. Presliši govorice in ne zmeni se. Ko časno besedo dajejo, ljudi se v laži skrijejo. Suze se pač ne ozirajo. Če spomniš vame in ne verjameš mi, se ti zdi še vredno, da pokažem ti. Vidiš, še vedno jaz sem tu, s tabo v dobrem in Prosto izigram nam
še vredno, da pokažem ti. Vidiš, še vedno jaz sem tu, s tabo v dobrem in v zlu. Reci mi, da še verjameš mi. Če zdaj odide sama, v ritmu so skontameni. Preprosto izigrana in obita v laži. Poglej me, daj zdaj prepričaj se, najlepše od tebi res mi je. Če zdaj odide sama, v ritmu so skontameni. Preprosto izigrana in obita v laži. Poglej me, daj zdaj prepričaj se. Rekel si vse mi nabil, da ne bi me izgubil. Še včeraj bi se ti predala vsa, da ne skončana pa zgodba je ta. Ne prosi me, da vrnem se, zares prepozno je, jo! Zmano se ne boš igral, ija-ija-o, vse srca mi nisi dal, ija-ija-o. Thank you.
Letos praznujemo okroglo obletnico, saj že 10 zapored izbiramo slovensko predstavnico za pesem Evrovizije. No, tale stavek sem začela tako, kot se ponavadi začenjajo politični govori z obletnicami in minulimi dosežki. Kar pa ni nujno slabo. O čem namreč največkrat prepevajo pesmi na EMI? O ljubezni. In kakšen je jezik ljubezni? Ponavadi malce nesmiseln, malce polomljen, zadihan in taki so pogosto tudi politični govori. Zato jih tule ne potrebujemo, ker imamo ljubezenske pesmi, ker spoštujemo užitek vašega in svojega. Če si že molčal, si slišal ali si zaspal, kako je veter pesmi tkal nebo in ki te spletal trave kot zlato. Lahko bi pesmi šla iskat, lahko postal bi vetru brat. Če si želiš, lahko letiš, kot kralj neba. Ne zbujaj me, ko svet lovim, ko čutim, da živim. Thank you.
my baby cry on my shoulder. So sorry that you cry, so sad and lonely. You're feeling blue beneath the sky. Step by step, I'll always lead you day by day, until you trust me home again, again. Just need someone to hold you tight. Cry, baby, cry on my shoulder. There's no need to hide your tears when your heart gets colder. Just cry, baby, cry on my shoulder. Let's take a chance now and leave the past behind. You don't have to say it. I really know what's on your mind. I'll be there through the storm and lonely night. Whenever you just need someone to hold you tight. Natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Za najino zdravje. Lekadol plus C ob prvih znakih prehlada in gripe. Tudi na prazen želodec. Meblo. Jogi. Znanje za spanje. Barva las ni bila še nikoli tako intenzivna. Svetovna premjera iz Schwarzkopfa. Novi briljans s Color Intensifier tehnologijo. Z 20% več barve, za več intenzivnosti. Barve, večne kot briljanti. Novi briljans, Schwarzkopf. Podarite svojem lasem modne barve. Doživite trende najnovejše barvne kolekcije, ki ste jo ustvarila Briljans in Christian Lacroix. Nova modna kolekcija Briljans, Schwarzkopf. I love you.
nova panda. Ne, nisam baby. Ko slišim kakšno nežno, sentimentalno pesem, se vprašam, kaj bi bilo, če bi v Sloveniji nenadoma prepovedali glasno govorjenje, glasno prepevanje? Bi potem takem naš okus izginil, bi se spremenil, bi se uniformiral? Nekatere pesmi namreč postanejo to, kar so, šele tedaj, ko jih pojemo na glas. In so drugačne od tistih, ki so to, kar so, zato, ker jih pojemo potiho. Kaj bi torej bilo, če bi nenadoma pri nas ukinili naravnavanje glasnosti? Bi potem takem še zmagovale tako čudovite pesmi, kot je bila tista pred mnogimi leti brez besed? Razbija mi, ako pesom se začne u sebi, čutim da nič ne ustavi me. Ne bom se predala, nisam slabi bi, končno sam spoznala da vse se preživi. Ne bom pečaka Kaželiva oba
više znanje. Že se javljamo iz Green Rooma, torej zelene sobe, tiste sobe, v kateri se vsako leto pokaže pravi jaz, torej tista prava človečnost vseh nastopajočih. Ne, na odru so obsijani z lučmi, tam so močni, tukaj pa so le eden v skupini sebi enakih. Tukaj je nepredstavljivo vroče in napeto, tukaj se grizajo nohti. Tukaj ne le, da se grizajo nohti, tukaj se grizajo med samo, se grizajo. Pa ne, mi dva. Mi dva bodva, ti pa prav. Tukaj srca utripajo kot nora, ne, in zato? Zato, ker naj pač skrbi za naše nastopajoče, pa ker vsi vemo, da je preventiva boljša kot kurativa. Bova izmerila srčni utrip naših tekmovalcev. Ja, srčni utrip vseh nastopajočih, ampak ker jih je tukaj rahlo preveč, ne, in ker bi se jaz pred nekaterih tudi priznam malo dalj časa zadržal, bova žrebala, ne, vrstni red. Tako, tukaj so kroglice s številkami od 1 do 16, kolikor je naših tekmovalcev. Peter bo, se razume, na njegovo željo meril srčni utrip ženskega spola, jaz pa moškega in že žrebamo. In že žrebamo, zdaj bom jaz. Halo, a ni tukaj mal kroglic? Ne, vse so te prave tu in slučajno recimo tega le potegnemo. No, bom pa jaz rezultate pisala. No, pišti. Ja, številka 5. Kdo je nastopil peti? Pet, Monika Pučer, ki in že je tukaj, slučajno je prav tukaj, Monika Pučer. Monika. Bomo zmerili srčni utrip, čakim. Ja, vsi pravi doktori potrebujejo svoj čas za to, da se pripravijo na delo. A lahko začnemo, gospod doktor? Ja, kar globoko dihati, ja. Prosim. Srčni utrip. Kar globoko, ja. Srčni utrip, 133. 133. Trombociti, levkociti, BP, rahlo povišen krvni sladkor. BP, že v redu, v redu. Rahlo povišen krvni sladkor, ja. Ja. Samo še A. Kaj pa tisto na H? Horestelor, ne, ni tega. Ni, sam še A. V redu. Ja, ni plom, to sem hotel sem videti. Odlična sposobna si za nastop na EMA. Ne, ona je že nastopila. A ja, no se ni važno. Gremo naprej. Naprej. Živjo, žal mi je, da nisem toliko nadušena, ker te vidim, sam čaka na telefonski klic. Halo? Ja, mami. Ok. Čau. Ja, čau. Čau. Kar po nepotrebne mi maši telefonsko linijo, ko me on mora poklicati. Ja, kako kdo on? On. Včeraj sem ga spoznala, pa zaljubila sem se van. Zamenjala sva si številko in obljubil me, da bo me danes klical. Halo? On je. Kako lepo je slišati tvoj glas. Prvič sem ga videla včeraj, ako da ga poznam od smeraj. Pozabila bi, da vidim vse ljudi, tako je lepo, ko on govori. Potem sem dolgo noč premišljevala,
Nisi vrjela u srećne konce, pravice za dva.
Dobrodošli MMS. Do poletja med vikendi po polovični ceni. Dnevno uživanje vseh petih barv sadja in zelenjave lahko bistveno zmanjša učinke stresa. Zato smo v Mercatorju poskrbeli za izbor in pravo ceno. Pičim na malco. Pet na dan. Obarvajmo življenje v Mercatorju. 7, 8. I get sugar. Pozor, vsako kihanje je lahko začetek resne gripe ali prehlada. Na srečo je to aspirin plus C. Aspirin plus C z dodatkom vitamina C učinkovito lajša že prve znake gripe ali prehlada, krepi vaše telo in vas hitro vrne v formo. Aspirin plus C. Eden in edini. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Meblo, jogi, znanje za spanje. Občutite senzacijo spa masaže. Ko se tuširate. Novi Palmolive Thermal Spa gel za tuširanje. Z belo glino s termalnimi minerali. Nežno odstranjuje odmrle celice in masira vašo kožo. Novi Palmolive Thermal Spa. Neverjetni občutek spa masaže. Nova panda. Ne, nisem baby. In zdaj bi morala reči, in zdaj smo na polovici EME. Ali pa bi to morala reči malo prej, ali pa ravno kar, ali pa zdajle. Počutim se namreč kot admiral Perry, ko je šel, da bo odkril severni tečaj. Vedno bliže mu je bil, vedno bliže, imel je že tiste besede in to je severni tečaj, vendar jih ni mogel izreči, kajti težko bi določil tisti trenutek, ko je res stopil na severni tečaj. Zato mislim, da je dobro izreči vselej to, kar nameravamo izreči. Zato bom rekla, in zdaj smo na polovici EME, čeprav, ko bo konec druge polovice, bo na vrsti še glasovanje, pa superfinale, pa še eno glasovanje. Vidite, zato je težko reči, da je EMA res na polovici. Thank you.
povej mi, a ti sploh veš, kaj je Eurosong? Ja. Si bil tam ali kaj? Ja. Kje pa? V trebuhu. A v mojem trebuhu? Pa kaj, a se ti spomniš tega? Ja. Daj, nekaj mi še povej, a po prekmorsko ti znaš, kaj povedati? Kalko je vrlo. Kalko je vrlo? Vrlo je tako, ko se mora ga iti zrihtati, kaj ide na odr. Povej mi, kakšne malo oči? Lepe. Lepe? Kaj pa plave? Plave bom pozaj zapopetala. Mnogi imajo plave oči, nišče nema plave, kak ti to, kak takšo baro jim da. Zdaj je sreča toga sveta. Vsake včasi vse njoj leti, nišče nema krila, kak ti da me zdigneš, pa me neseš, da me kušneš, pa mi poveš, pa sem ptica z toga neba. Želja sem tvojga srca. Ja se daj vrti, svet je lepe, ptica pa daj leti, sigdar leti, ljubav je zvezdica, štera gori, da ti gori, jo ti plave oči. Preverjanjem psihofizične kondicije naših tekmovajočih. Ja, tukaj že imamo najnovejši izum sodobne medicinske tehnologije, tole je švicmeter, ne, merilec Švica, Avstrija in Makedonija je tole. Ne. Kaj ne? Ti si vse zamešal. Kaj ne? Če to piše... so imena držav, odkoder prihajajo člani naše strokovne žirije. Ja, to meri pot, ne? Ja, ja, pot meriš. Pa meri. A kar ja, poskusimo? No, Maja Zlatinšek, recimo, če boli, naj povem, da bo kmalo minilo. Torej... 48,93% vlaga. Ne bo to pokazati, da ne bote rekli, da se zmišljujemo, evo. A bova nadaljevala? To, ja, še en mu je treba... Recimo Marjan Novina. Na, čaki, bom Marjan pa jaz Novina. Zapisala. Kar prosim, če vstaneš, kar desno roko bi rabil. Kaj? Dobro, ni strela plašen, čak da ne odej roko, da vidim. Marjan Novina. Roka. Roka nima vlage, da probamo še tole bradico mogoče. Ja, bradica pa ima 33,87, kar napiši. Torej, 33, našim bra. Tekmovalcem kaže odlično. Vsi so živčni, vsi se potijo. Uuuu!
Smajte. Diđe. Prestraho. Prestraho. Ja, bože. Ja. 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 Te su da prave. Tu sam jo na rokar, vigovao jo na ramena, jo pozao jo ganjo strah i šepetao najlepša imena. Bila je moja ljubica, moja dama i princesa, s rožami posipo sam je tla. Enkrat sam se predajao, rao do konca do zadnjih moći, kako vok sam na luno lajao, dovolj da te izuči. Za nobeno se već ne razdajam, na dlani ne nosim srca, ko ljubim se ličen postajam, im pravio ta ženska mi zna. O ženske, ženske, kaj nam delate, ni večerje, če vam damo vse, najboljše izmed vas, dobri kakšen, dosti slabši kot jaz. O ženske, ženske, stvarnost ne razdalje, le na poj spolnjujem sanje. Ja sam pravi za vas, pravi za vas. O ženske, ženske, kaj nam delate, ni večerje, če vam damo vse, najboljše izmed vas, dobi kače prekalje, kot sem jaz. O ženske, ženske, na mesto koga sam jaz, katera koža najbolj diši, čigava pesem rabi moj glas. That we dream.
dream, I can figure out where the moments go. If you wanna fly, if you wanna fly, why can't I come to you? When you lift me to the sky, there's nothing I can do. Nothing ever twice. Klicne melodije po izbiri na planetu. Za zabavo, za ego, za stil. Vaš denar dela v treh izmenah. NLB naložba Vita Plus je naložba, življenjsko zavarovanje in prilagodljivost v enem. Mesečna premija najmanj 50 evrov. Septolete odpravijo skelenje in praskanje v žrelu. Preženite bolečino, ki vas stiska za grlo. Septolete. Ko udarijo mikrobi, udarite nazaj. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Pičim na malca. Pet na dan. Obarvajmo življenje v Mercatorju. Občutite senzacijo spa masaže. Ko se tuširate. Novi Palmoliv Termal Spa gel za tuširanje. Z belo glino s termalnimi minerali. Nežno odstranjuje odmrle celice in masira vašo kožo. Novi Palmoliv Termal Spa. Neverjetni občutek spa masaže. Svet je poln užitkov, ki čakajo na to, da jih odkrijemo. A popolnost užitka dosežemo le s skrbnostjo in pazljivo predelavo. Tekane sadni vrt. Tekane. Zapravi užitek čaja. Nova Panda. Ne, nisem baby.
Tako še štiri pesmi se morajo izpolniti in izpolnjene bodo vse nocojšnje glasbene želje. In kar je najlepše pri željah, ki jih izpolnjuje EMA, je to, da zmagovalka kaj kmalo postane glasbena želja vse Slovenije. In potem bomo vse do Carigrada vsi na isti strani kot navijači slovenske rokometne reprezentance. Naj se torej izpolni še ena glasbena želja, ki nam bo osebno izpolnila še eno željo. Prosim. Luči. V hipu se strlo je srce. Tu pa je srce, ale? Ja. Tu pa. You will always. Na kjeri strani bo to? Jaz bom zmeri. Be my baby. Baby. Gremo na oder. Hey, yeah, yeah. Come on.
drage gledalke, cenjeni gledalci, s Petrom sva opravila že vse meritve, sledi samo še analiza rezultatov, torej statistični izračun. Ja, poimensko seveda posameznikov ne smeva izpostavljati najprej zaradi varovanja osebnih podatkov, predvsem pa zaradi varovanja najnih obrazov, ne da ne bo kaka padla, ampak lahko iz tele tabele razberemo, da statistično gledano kaj. Ja, 63% besedil kaže znake povišene sladkobe. Ja, po latinsko besedilu s cukrus maximus, pol imamo še... 35% besedil trpi zaradi malodušja, bolečine, pri nekaterih pa je opazen tudi upad motoričnih sposobnosti. Ja, ampak najbolj zaskrbljujoč podatek je pa tale, da kar 81% izvajalk močno ogroža svoje zdravje zaradi prehlada in predvsem zdravje vsega moškega občinstva zaradi nevarnosti infarkta. Kaj ti? Moram prebrati en tak strokovni izraz. Najbolj za ta citat res, kar prebereš, da ne bi prišlo do pomote. 81% izvajalk kaže znake povečanega koeficienta varčevanja blaga za zgornje dele oblačil, ne, vse vemo, vemo za kaj gre. To je treba zakriti, to je. Kje pa so? Kaj jih ni? Pa grem. Pravijo, da sreče kupiti se ne da, če si k pride in roko ti poda. Spet je šla mimo mojih vrat, čisto potiho, kot nekaj šantat. Iskren na smak sem že zdavnaj skril, pozabil sem, da so sreče se rodil. Poznam ta svet, ne štejem več krivic, ne zdrav mi več med pesem ptic. Vse bi dal, da drugače bi bilo, da spet srečan bi zrl v nebo. Naj pove mi to, zakaj izgubil sam in da. Naj pove mi to, zakaj pod svet se vrti nazaj. Naj mi to pove, zakaj izgubil sam in da. Naj pove mi to, prisluhnil še kdo. Pravijo, da sreče kupiti se ne da, morda pa pride, če čakajo dva. Vse bi dal, da drugače bi bilo, da spet srečen bi zrl nebo. Naj pove mi kdo, zakaj izgubil sam in daj. Naj pove mi kdo, se vrti nazaj. Naj mi to pove, zakaj izgubil sam in daj. Naj pove mi to, zakaj moj svet se vrti nazaj.
fino pišati, to ni. Sem že rekla tehnikom mikrofonu. Ja, sklopen. A si mičkala? Moja moč. Ja, viš, to je moč. To je moč. To je tvoj glas, da mene. To je tvoj. Moja moč. Mičkano si greš. To je mičkano, poto na više. Više mičkano. Moja moč. Moja moč. A slišela? Pošlo? Slišali smo 16 pesmi, 16 glasbenih želja, 16 emic, 16 kandidatk za pot v Carigrad. Zdajle so še vse na vrhu, vseh 16, ampak kmalo se bo vse spremenilo, kajti začelo se bo glasovanje. Berni in Pero, prosim. Ja, morda se sliši zapleteno, ampak v bistvu ni. Najprej bo točke najboljšim podelila strokovna žirija, potem pa bomo tem točkam dodali še tiste, ki jih boste v 5-minutnem telefonskem glasovanju določili vi, spoštovani gledalci in cenjene gledalke. Ja, se pravčujem. Teža vaših glasov in glasov žirije bo uravnotežena, torej 50-50 točke bomo enostavno sešteli in dobili 3 zmagovalce nocojšnje EME, ki se bodo potem pomerili še enkrat. Če boste mogoče 2 skladbe ali več skladb na tretjem mestu imele enako število točk, potem bo finale šla tista, kateri bo več točk namenila strokovna žirija. 3 skladbe z najvišjim seštevkom točk bomo videli in slišali se še enkrat. Ja. Sledilo pa bo še eno 5-minutno telefonsko glasovanje in dobili bomo skladbo zmagovalko EME Nič 4. Ja, ravno kar se Damjana Godnič vrača, ampak naj povem še to, da bo nekdo potem končno na koncu potoval v Turčijo, ne da bi sploh se z daljincem z palcev dotaknil izpolnjevanke. Miša, prosim.
Zadnjo besedo pri izbiri in pri glasovanju boste torej imeli vi, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslušalke in poslušalci. Če še niste rekli zadnje besede, bo zdaj le še zadnja priložnost. Videli boste namreč posnetke vseh 16 pesmi. In ko boste slišali te refrene, potem boste lahko glasovali. Cena klica je $25, 20 stotinov. Da pa ste res oddali svoj glas, boste slišali tale zvočni signal. Tako, in zdaj si osvežimo spomin. Zmanom
tako poti nazaj ni več, pojdite za svojo željo, kot da je zadnjič ali še bolje, kot da je prvič. Številke ustajajo, temperatura raste in da bo še višja. Bomo zdaj le na oder povabili imenitne izvajalce naših preteklih EM. Z nami bodo Cole, Darja, Regina, Tanja, Vili, Nuša in sestre. Kaj naj rečem, odprite okna in dvignite jakost. Cole Moretti. Skrivaš se v meni ti
Življenju mnogo je poti.
poslušaj, kar srce ti govori. Lahko ti podarim samo ljubezen. Za nami je prvi krog glasovanja in prav je, da stopimo v naslednji Danteov krog in da zvemo, kako je glasovala žirija. Quali erano i voti della giuria, Daniela? Chiarissima, sono emozionata a dare i risultati. Ti passo il foglio. Oh, grazie. Però, copia. I think we speak English because that's the Eurovision Song Contest Daniela? Language. Yes, it's okay. Daniela. Are you ready for the results? Tukaj so torej risultati. Strokovne žirije, Daniela Tami, prosim. Will you excuse me for my Slovenish maybe mistakes I will do? Seveda I love your language, but I'm not so good. Bomo oprostili za vsako napako. Yes, they will, thank they you. Will. Thank you. Okay. Song number 10. Plave očilji. 1 point. Pesem številka 10, plave oči, 1 točka. Song number 13, Slovo brez mej, 2 points. Pesem številka 13, Slovo brez mej, 2 točke. Your pronunciation is great. Mm. Yeah. Song number 3, Kralj neba, 3 points. Pesem številka 3, Kralj neba, 3 točke. Song number 6, Fluid, 4 points. 4 točke za skladbo, pesem številka 6, Fluid. Song number 12, If You, 5 points. Pesem številka 12, If You, 5 točk. Song number 11, O ženske ženske, 6 points. Pesem številka 11, O ženske ženske, do you know what that ženske. Means? It sounds beautiful. Yeah. 6 točk. Song number 7, Tvoj glas, 7 points. Pesem številka 7, Tvoj glas, 7 točk. Song number 5, Nič me ustavi me, 8 points. Številka 5, Nič ne ustavi me, 8 točk. And now, yeah. Tension, it's getting high. Vroče. Song number 14, Stay Forever, 10 points. Pesem številka 14, Stay Forever, 10 točk. And song number 9, Cliché, 12 points. Pesem številka 9, Cliché, 12 točk. Rožmarinke, tako je glasovala strokovna žirija. Daniela, grazie tante. Grazie, grazie a voi, siete un pubblico stupendo, grazie. Ciao. Imamo torej glasove strokovne žirije. Bernarda in Peter bosta predstavila rezultate telefonskega glasovanja. Berni Pero, prosim. Ja, strokovna žirija je povedala svoje, ampak rezultati telefonskega glasovanja bodo odločili 3 finaliste. Jaz bi kar prosil, da si pogledamo tablico s temi glasovi. Te glasovi se bodo potem pretvorili v evrovizijske točke. Ja. In že se pretvarjajo v točke. Vidimo, da moramo začeti seveda pri točki številk, pri eni točki. Ja. In že imamo Diona Dim, If You, 1 točka.
Ja, dve točki mislim, da je dobila Regina, Regina ja, za plave oči. Plavimi očmi. Poglejmo tudi to, če to drži. Aha, mislim, da bomo kar seštevek že dobili. Ja, ja. Ampak vendar le bi bilo morda prav, da povemo, kdo je dobil poglejmo, koliko poglejmo točk. Najviše točke. 10 za Platin in 12 za Natalijo Verboten. Ampak skupne točke. Imamo 3 finaliste. Miša, prosim. Ja, mislim, da smo dobili 3 finaliste, ki ste jih tudi videli zdaj v posnetku. Miša predava besedo in čas za razglasitve teh 3. Tako, dobili smo 3 super finalistke, ki jih bomo slišali še enkrat v ponovitvi. In tako, kot sem rekla že na začetku, o teh 3 boste glasovali samo vi, spoštovane gledalke, vas slišim, cenjeni gledalci, poslušalke in poslušalci. Spet, ko bomo slišali vse 3, bomo za 5 minut odprli telefonske linije. 25 tolarjev, 20 stotinov je cena vašega glasovanja in na koncu bomo povedali skupaj z vami, kdo je zmagovalec EME, nič 4. Bon navihan Valentin. Mi pobrati ob tebi smeji se mi srce vsak dan je Valentinovo. Letnik, ki je prepričal tisoče. C2, 200 tisoč tolarjev ceneje. C3 Pluriel, 250 tisoč tolarjev ceneje. Xara, 500 tisoč tolarjev ceneje. Xara Picasso, 550 tisoč tolarjev ceneje. C5, 600 tisoč tolarjev ceneje. Citroen je svetovni rally prvak 2003 med konstruktorji. Preženite bolečino, ki vas stiska za grlo. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju neželenih učinkih, se posvetujte zdravnikom ali farmacevtom. Kako nimate časa? Vse je noč! Vem, da je praznik, ja. Vam plačam na roko, dvojno, trojno! Ta številka ne obstaja. Vem, da je pozno. Ja, vem. Ne, nisem znoril. Bom pa zdaj. Pa še kako teče? Naslednji teden, gospod Metod, se svoja prijatelja, no? A če vas prosim, lepo prosim. Hitre rešitve hišnih problemov. Pokličite 080-2864. Asistenca doma, zavarovalnice Triglav. Dobro jutro, sosed. Nov avto imam. Moraš ga prid pogledat. Ni da ni. Internet, intranet, video, CD, DVD, fax, telex, teleprinter, radio z ultrakratkimi in mikrovalovi, 6 mobilnih telefonov, 2 prenosna računalnika in server. A? Kaj pa uvine, kaj gre? Pa kaj me gledaste, kaj me gledaste, je Borja v horici me je skoštrala, oštja, je Borja te vrže po tleh. Men pa nič, se zi kriljico mortadelo, vad mi pa te postave po koncem, stojiš kot turn. Mi, kraljica mortadel. Dame, gospodje, 3 skladbe so poklicane, le ena bo izbrana. Najprej se bo še enkrat in ne nujno tudi zadnjič predstavila Alja. Naslov pesmi Fluid. Avtor glasbe Bor Zuljan. Avtor besedila Cvetka Omladič, avtor priredbe Žare Pak. Alja. Thank you.
da tvoj dotik od nekdaj še znam. Novič predstavila Alja in zdajle bomo povabili na oder že drugega superfinalista ali superfinalistke. Naslov pesmi je Kliše, avtor glasbe Boris Benko, avtorja priredbe Boris Benko in Primož Hladnik in na odru Rožmarinke. Thank you.
drugo se bo zdajle predstavil še tretji superfinalist. Prej smo govorili o severnem tečaju, zdaj je vroče kot na ekvatorju. Koga bomo povabili na oder? Naslov pesmi je Stay Forever. Avtor glasbe in priredbe Simon Komilšek. Avtorica besedila Diana Lečnik. Izvajalca Duo Platin. Vse tri superfinaliste in preden boste vi njih nagradili svojimi glasovi, bomo zdaj le mi nagradili vas. Namreč žrebali bomo veliko nagrado izmed vseh prispelih dopisnic vseh štirih izpolnjevank. Kdo gre torej v Turčijo in kdo gre na pesem Evrovizije? Ja, v tele malo večji posodi za sadno kupo so že zbrane vse pravilne pravilni odgovori, torej rešitve izpolnjevank ni 4 nič 1, ni 4 nič 2, ni 4 nič 3 in ni 4 nič 4. In tistemu, ki bo vas zdaj prinesla srečo, bomo podelili potovanje v Turčijo za dve osebi in to ravno v času, ko bo tam potekalo veliko tekmovanje za pesem Evrovizije. Nagrada bo dobili Salih Okanović Hrušica Hrušica. Kje smo? Tu. Salih iz Hrušice, to bo potoval torej v Carigrad. Še vedno pa ne vemo, koga si od naših finalistov seveda si bo tam lahko ogledal, ne? Tako. Ja. Zdaj boste, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, zopet podali svoje mnenje po telefonih. Še enkrat boste torej lahko glasovali. Povejva pa še, katere številke bodo odločale o zmagovalcih. Ja, torej, če boste glasovali za Aljo in Fluid, morate poklicati nič 89 3-3-2-1.
Pesem številka dve, Rožmarinke in kliše, telefonska številka 089-3322. Če pa vam je bil najbolj všeč Platin in Stay Forever, pa pokličite na 089-3323. Da je vaš klic sprejet, vas bo zopet opozoril naslednji zvok. Ja, vaš klič še vedno ostane 25,20 €, noč nismo podržili, to je slabo, ja. Natančno 5-minutno glasovanje, pa se bo začelo prav kmalu, mislim, da mi tukaj že kažejo. Takrat, ko bova midva povedala o tem, zdaj imava moč torej, ja. Da vzdržujeva napetost in ko rečeva... 3, 4, zdaj! Glasujte! Glasujemo torej za našo zmagovalko, EMA 4. Maja bo verjetno v Turčiji, zelo vroče, pa že v Sloveniji, ampak da bi nam zdajle ta poletni dan, ki bo nekje majsko poletni zlezel pod kožo, poslušajmo skladbo Lep poletni dan! Slišali smo Carmen Stavec in skladbo Lep poletni dan.
In zdaj bi bilo dobro videti, kako smo z glasovanjem, kajti po moje potekajo zadnje sekunde. Poglejmo, kakšni so še 35 sekund. V vodstvu Platin s 30 tisoč glasovi, Cliché 20 in Fluid Alja 18. Še 24 sekund, krepko v vodstvu, skladba Stay Forever in Duo Platin. Verjetno se bodo tik pred tem morda še enkrat spremenile številke. Vsi so se borili do zadnje kaplje, lahko rečemo, do zadnje kaplje znoja. 31 tisoč in samo še 4, 3 sekunde. Tule so seveda že objemi in kot kaže, sta to zmagovalca EME, nič 4. 31 tisoč 200, 79 glasov, Stay Forever in Platin. Bomo torej verjetno prepevali ne samo letos, ampak še nekaj let in seveda preden se poljubijo in se vsi čestitajo, vabim, da pridajo sem kaj, Duo Platin in da sprejmejo EMO nič 4 in da si jo spominsko odneseta domov. In seveda jim bomo zaželeli tudi srečno pot v Carigrad, v mesto 700 mošej. Naj bo ta pot lahka, lažja, kot je pot mošeje v Ljubljano in v Slovenijo. In seveda bomo z njimi, da, navijali, da bi prišli iz polfinala tudi v finale. Dajmo malce hitreje, Duo Platin! Mladi smo še! Ljudi upočasni, prej so bili hitreje, kot zdaj, ko bi jim radi... Bero, boš tega ti odnesel? Tega. Ne, kar. Sem mislil, da je za tebe. Čak, ti ga prinesem. Hvala. Skratka, tu je to, odločni zmagovalci. Duo Platin. Miša, izvoli Miša. Iskrene čestitke k zmagi. Borba je bila dolga in težka. Ves večer in tudi že v polfinalu. Predajam zmago komu od vaju? Gospodični? Iskrene čestitke. EMA, nič 4, potuje v roke, Duo Platina. Sitam, kot jaz. Iskrene čestitke. Sitam. In zdaj bomo skladbo slišali še enkrat. Stay Forever in Duo Platin. Bravo. Ja, hvala lepa. Mislim, da ste uživali v cojšnji EMI. Prisluhnite torej Duo Platin še enkrat. Mi pa kam? Na kebab, ajde. Ata časti. Waiting
A si lahko predstavljaš? Ne. A si lahko predstavljaš? Mislim, jaz sploh ne morem verjeti. Le 500 sem jih pozvala, 500, pa nisem bila izžrebana. Pa nisi žrebana, pa daj brez veze ta ima. Mislim, groza. A je vsaj ta avto najem? Pa, ej, ta avto, veš kaj piše? Ema ni štiri, to smo ga vas dobil, vse dobil smo ga ostale avto. Eno let ga dobil v uporabo, pol gre v Turčjo za stojima, vse ima zda zma, pa daj nek. Kaj če bi videl drugo leto? Kaj drugo leto? A ja! Da bi bila! Da bi... Ja! Hvala ima res je hvala, da ima se res Spremljajte EMO na planetu.